Danes smo se zbrali, ker na današnji dan razglasijo zmagovalca prevajalskega, mednarodnega prevajalskega tekmovanja Juvenes Translatores. Letos se z nami predstavnik Evropske komisije Deka za prevajanje, gospod Matej Štorjak. Drugače pa zelo vesel, da sem danes tukaj, ker ne nič ne veste, no, ampak jaz sem tudi Poljanc, tako da je super biti spet nazaj tukaj. Super vidim, da smo vsi upremljeni v neke neke special pulovri, ki v naših časih ni bilo, tako da... Ampak ne, zdaj, ker sem takole Poljanc. Un mal qui répond la terreur, un mal que les ciels ont sa fureur à remonter par remonter aux animaux de la ciel. Ja, to je les animaux malades de la peste. Sem bil tukaj jaz to recitiral pred toliko pa toliko let. Dobro, če mi kar napademo to, danes bomo malo pogledali Evropsko unijo in jezike in prevajanje. Zakaj? Eno vprašanje. Imamo en planet, koliko imamo jezikov? Krištof, evo, Krištof je apsolutno ganov. 7097 jezikov je, tako da boste vedeli, to so živi jeziki, to so jeziki, ki se še zmeraj govorijo. Zakaj pravim živi, a so lahko jeziki mrtvi? Ok, kako pa jezik izumre? Lahko izumre na hitro, se pravi, če ga, naprimer, ne vem, napadejo eno pleme, napadejo drugo pleme, ali pa kakšna naravna nesreča, recimo, če se zgodi kaj tazga, kot se je v Turkeji, recimo zmaji, ne vemo točno še čist, kaj se je zgodilo, ali pa poskopoma. Kje boste, kaj od tega boste videli v Sloveniji, v Ljubljani, v hiši Evropske unije, mislim, da ste nekateri bili tam, je predstavništvo Evropske komisije in predstavništvo Evropskega parlamenta. To je v bistvu vse, kar boste v tistih institucij imeli v Sloveniji. Po celi Sloveniji so vam pa na voljo, poleg hiše EU, še informacijske točke. Na teh točkah zveste vse o Evropski uniji, kadarkoli vas bo v prihodnosti kaj zanimalo, najbolje se oglasite, pač, kar ste v Ljubljani, v hiši Evropske unije. Tukaj, Evropska unija ima 447 milijonov ljudi, v koliko držav. To je prvo vprašanje in koliko uradnih jezikov. Evo, 24 uradnih jezikov. In zdaj, lahko kar pogledamo to razliko, se pravi 27 držav, 24, se pravi 3 je manjka. Ok. Aljošo, evo ti odgovor. Avstrija nima uradnega jezika svojega, ker je pač nemščina. In zdaj pridemo do naslednjega vprašanja, kako postane jezik uradni jezik Evropske unije. No, postane tako, ko država pristopi k Evropske uniji, ta država pove, kateri jezik najboljše je dodatno uradni jezik Evropske unije. In zdaj bom jaz kronološko takole pokazal, jeziki odražajo države, ki so se pridružile Evropske unije. Dobro, zdaj samo še na hitro, če imamo prerez, 16% jezike, ki govori največ govorcev na svetu, je mandarinščina, 16%, potem pa sledijo španščina, angleščina in hindiščina s po 6%. Tako da matematika stavlja, recimo vsi vemo, da angleščina v Evropi se najbolj uporablja, pa je v bistvu v svetovnem merilu zavzema 16%. Zelo važna zadeva je večjezičnost v Evropski uniji. Zelo nahitro, v bistvu smo evropejci kar zelo dobri v jezikih in če pogledamo vsaj dva tvoje jezika 25%, v Sloveniji, koliko mislim tudi po Sloveniji, samo v Sloveniji, vsaj od 100%. Ok, 66%, tako da ja, danes smo se brali, da pogledamo ta projekt Evropske komisije, Juvenes Translatores, mislim, da ga vsi poznate, dogajalo se 25. novembra letos. Tukaj je pa lansko, oziroma aktualna zmagovalka. Zdaj, danes smo se pa zbrali, pa da hvala vam, da imamo malo tole kuliso, da bomo videli, kdo je pa zdaj letošnja zmagovalka. Uživajte v jezikih, to je pa z moje strani zdaj vse. Translatores. Soon we will hear the names of the winners who can be proud of this achievement. For Austria,
The winner is Zandina Picha. For Belgium, Elisabeth Michelet. France, Stefan Balois. Germany, Joël Ruiz. For Slovakia, the winner is Jakub Remin. For Slovenia, the winner is Ajda Rojnik. Zmagala, da pa še to bolj to prizna in da vam je v bistvu priložnost zbrati prve občutke zmagovalke. Kakšne so prve občutke? Čisto olimpijsko te bom vprašal. Presenečena. Čisto presenečena. Nisi čisto nač pa še hvala. Jaz sem te videl, kako ste vsi bili nekaj udobno zlekneni, kako dobro zlekneni, nekaj gledamo. A si se potem kaj bolj zavedal tega trenutka, da zdaj ne boš mogla več tako zlekneno sedeti pred vsemi, ker zdaj boš ti še naprej sedeti. Ja, ampak kaj to pomeni zdaj? Da si zdaj ti za naslednje leto najboljša mlada prevajalka pač ne Evropske unije, ampak Slovenije. Tega mogoče prej nismo povedali. Vsaka država pač tekmuje in potem komisija zbere eno oziroma enega zmagovalca nad državo. Mi. Če se jaz prav spomnil, si ti čist sama se pripravljala. Oziroma ste se kar vsi, če se spomnil. Vsi ste se sami. Mi brez učiteljev, mentorjev. Evo, ena plaša za... Torej, samo si se pripravljala, koliko si, jaz mislim, da to neka posebnost na Poljana. Bomo malo več povedali, mislim pa, da profesor je pa zbral, ne? No, to bomo potem več povedali. Pa mi zdaj povej, kaj si končala s prevodom, a si pričakvala, oziroma si si mislila, aha, se to bilo pa lahko, mogoče bom pa tudi jaz zmagala. Kaj se ti je takrat? Živa Patricija, samo presenečenja danes, to pa čisto. Živa Patricija, a se spomnite Patricije, kdo je to? Ona je aktualna zmagovalka, oziroma bila je še do pred dveh minut. Patricija pa z nami zato, ker kot smo slišali, je bilo danes razglašeno 27 zmagovalcev, 27 držav, to že vemo, taj ni plus, krišto. Evo, se pravi, v Sloveniji imamo zmagovalko Ajdo. Kot je pa že prej bilo omenjeno na videu, je pa komisija oziroma prevajalci, ki so ocenjevali ta besedila, so podelili posebno priznanje tistim prevodom, za katere so mislili, da pa res izstopajo. Niso pač zmagala, ampak so pa toliko odlično, da izstopajo. Posebno nagrado prejme Alič Aleksander iz srednje zvitljenske šole gimnazije in umetniške gimnazije Ljubljana. Čestitam. Drugo prejme Cera Vera, gimnazija Bežigrad Ljubljana. Sinčić Ajda, gimnazija Poljana Ljubljana. Je bilo tekmovalcev, posebno priznanje jih prejelo 319 in po vsej Evropi. Tako da, meni se kjer Ajda. Ajda, pa še tebe isto vprašamo, takrat, da si končala, si mislila, da lahko... Mislim, kaj si kakšen prevod si mislila, da je? Če bi ga ocenila, da je dober, zelo dober, izjemen, mislim, bolj ko sem razmišljala, bolj sem je zelo slab, tako da bi jo zdaj kar presedetno. Ja, mislim, isto sem so te inkalke razili, da sem te nekaj premakla, nekaj bilo so nam zelo, ker nisto počutila, da sem jih razrešila na najboljši način. Ok, zdaj bo tudi ti lahko vedno spala, ker očitno si nekaj dobro naredila. Super, super. Ja, odlično. Hvala.
Petra Pašatipova je, koliko je bil to zalogaj vse to vodo? Bolj kot zalogaj je bilo prijetno, nekaj in seveda je bilo, glede na to, da gre za mednarodno tekmovanje, na spletni platformi, prek spleta vse, samo moramo podariti, da danes imamo odlično ekipo, jaz sem imela vso tehnično podporo. Kolega Marko, en aplavz, prosim. Brez našega dobrega sodelovanja in sodelovanja dijakov, ki se jih je pravzaprav prijavil na šolski tekmovanje preko 40 v najrazličnejših jezikovnih kombinacijah, pravzaprav vseh jezikovnih kombinacij, kar se jih uči na gimnaziji v Poljani. Tako da s takimi ljudmi je seveda užitek delati. Tako da Ajda, obe Ajdi, čestitke tudi z moje strani. Evo, čestitke ravnatelju. Tudi sigurno del zaslug, da spodbujete tako udestovanje. Jaz se spomnim, ko sem bil na Poljanah, tega tekmovanja takrat še ni bilo, pa bi se ga z veseljem udeležil in videl, da očitno gojite to kulturo tudi pri vas. Torej, zasluga gre gotovo mentorici Petri Pravstavski. Drugače pa seveda je na Poljanah že tradicija, da spodbujamo udeležbo na najrazličnejših teh tekmovanjih. Za začetek moram biti, da sem razno ponosen na vse te naše dijake, ki se udeležujejo na katerem koli področju, sploh pa, ki so tako uspešni, sploh na te, ki so tako uspešni na evropskem merilu. Na gimnaziji Poljane se že dolgo zavedamo, da meje našega jezika niso meje našega duha in zato to seveda spodbujamo. Dobra izobrazba je mogoče doseči samo s pomočjo najrazličnejše literature. Tele naredijo res veliko ti prevajalce. In vsi naši učitelji, mislim, da se trudijo pripraviti dijake, da bi bili dobri na svojem področju. Mogoče bi samo še to dodal, da sem zadnji slišal eno globoko misel, da ohranjanje lastne kulture ne zahteva nespoštovanje drugih. In prevajalci naredijo ogromno za to, da nas seznanijo z drugimi kulturami in hkrati s tem ohranijo lastno in tudi bogatijo lastno kulturo. In zato vsem našim zmagovalcem, udeležencem čestitke in upam, da bo to krasna spodbuda za njihovo nadaljnje delo. Good times and bad times, I've seen them all, and my dear, I'm still here. Lush velvet sometimes, sometimes just pretzels and beer, but I'm here. I stuffed the dailies in my shoes, strummed ukuleles, sung the blues. Seen all my dreams disappear, but I'm here. I slept in shanties, yes, of the WBA, but I'm here. Danced in my scanties, three bucks a night was the pay, but I'm here. I stood in red lines with the best. Watch what the headlines did the rest. In the depression was I impressed. Nowhere near. I'm not a big financier, so I'm here. I've been through my first